Kaj pa podjetja lahko naredijo, da preprečijo ali pa se izognejo temu? Poglejte, tako kot tuji investitorji oziroma podjetja, ki pridejo na naše trge. Jaz sem dosti gradirala tudi za investitorje, tudi investitorje pri nas v Sloveniji, ki preden investira v neko podjetje ali pa sodeluje z nekim podjetjem ali pa sploh pridejo in odprejo podjetje v Sloveniji, najprej preverijo kakšno okolje. Naredijo tako imenovani ljudi, skrbno pregled, ampak ne samo z vidika finančnega vidika, davčnega, ampak naredijo tudi različnih povezav, recimo nasprotnih interesov, kako se obvladuje pranje denarja in tako naprej. Tudi naše podjetje. Če želijo vstopati na te trge, najprej spoznate tistega, ki imate na drugi strani. Tako se boste zavarovali. Je boljše, da vi poznate njihovo tveganje, kako oni bo rešili.